Dobro jutro. Danes bomo pa kar zgodaj že začeli z dirkanjem. So nam dali prvo dirko že 20 čez 8. Tako da bo treba... Kvati. Ura je zdaj le 8. Tako da bo treba počasiti. Jaz sem ready. Let's go. Zdaj si moram pa tudi še namontirati v avto. Dobra dirka je bila, Twingo je tudi lepo delal. Na začetku sem takoj prišel na drugo mesto, pol celo malo na prvega, pa pol nazaj na drugega. Tam okoli na sredi dirke sta imela pa tret pa četrt voznik. Manjšo nesrečo so se nekaj obrnili in so pol ful zaustali. Tako da so se pol s prvim celo dirko čist skupaj pelala. Ene parkrat sem ga probal prehitati, ampak ni šlo. Na koncu mi je zmanjkalo malo časa. Pa tudi proga je malo baloska, tako da je malo težje prehitevati, ampak vsen. Super, zelo zadovoljen z drugim mestom. Pa uspel mi je dosežče najhitrejši krog. Dobar. Pokala pa zdaj še nisem dobil, ker nismo imeli podelitve, ker so nam tako zrihtali, da bomo imeli obe podelitve za prvo in drugo dirko po drugi dirki. Zdaj imamo pa avto še v Park Fermeju, to je prostor, ki se zapele avto po dirki noter in se ga ne sme načtikati. Tako da zdaj enkrat ga bojo razpustili. Pol bomo malo avto pogledali in vse preštimali za drugo dirko. Drugo dirko imamo pa ob 4, tako da imamo še kar nekaj časa. Zdaj pa preoblešt. Pa v tem lepajacu je kar vroče, sploh pa v avtu. Much better. Tamle zadi ta rumena dva avta. Sta pa brata Kramer, ki sta bila spet prv pa tret. Nimaš kaj, dobra sta, težko jih je prehteti. Smo še ti narežili, tu skopiraš. Ne tam daš kopi, kopi pa paste. Kipa je, dobiš tu. Držati moraš SMS. Ule. Še, cega daš. To je to. Kva ste vi hodite, mladi? Na prvi dirki je pa spet tale spreden odbijač od Twingo ta malo nasrkal. Ampak je za flikan, tako da je zdaj kanov. Kanov lih ne, ane. Je pa primer. Upam, da tako ostane po drugi dirki. Čeprav dvomam. Koliko najbrž veste, smo dosti skupaj in pride tudi do kakšnega dotika. Bolj, da si to prvo, pa se to skor ne zgodi. Ja. Si pa v gužbi, je pa tu zelo rada, tako ne stvar. Vreme se pa zaenkrat še kar drži. Za petek pa soboto je bilo napovedano lepo sonce, za danes so pa nekaj dež napovedovali. Močno držim pesti, da do dirke ostane takle vreme. Da sem te posnela, ko si spal. Kaj? Da sem te posnela, ko si spal. Ja, si sem res mal. Malo sem zmatran bil. Ampak zdaj bi mogel biti za dost energije, za drugo dirko. Tole bom tudi rabil.
Mogoče nam zgubil. Še 10 minut, pa začnemo zadnje dejanje ta vikend. Napetost narašča. Che chiamiamo il secondo Thomas Track, pilota che giunge al secondo posto di Franciacorta. Si stringe la mano ovviamente con uno dei Kramer, perché ovviamente ce ne sarà uno, quello che andrà ad occupare dall'Austria, Alfred Kramer, the winner della gara numero uno. Allora, il miglior rookie. Zaključil še drugo dirko, osvojil sem tretje mesto, bila je kar napeta dirka, ker sem štartil, sem bil tretji, pa sem padel malo na četrt mest, pa pol celo malo na pet, ampak sem hitro pol nazaj prišel na tretjega. Prvo pa drug sta se že malo delila, pol sem pa drugega kar dosti hitro ujel. Do konc dirke je bilo pa pol še dva kroga, sem se pa v zadi spet nekaj izbil in en izmed sotekmovalcev odletel na pesk in je bil safety car, tako da smo v bistvu pol dirko zaključili pod safety carom, smo odpeljali še dva počasna kroga in konc, tako da super zadovoljen, kakor ste videli, smo imeli dele tudi podelitev še. Moram reči, da so zelo zanimivi pokali, taki ameriški, kaubojski klobuki. Tale je za drug mest, ki ima tele dve značke, ta je pa za tretka, ima tri. Hudo, takih pa še nimam. Pa namest šampanca imajo Američani v NASCARju per, tako da še pivo. Sem pa na drugi dirki tudi postavil najhitrejši krog med vsemi, tako da zakon še en super dirkaški vikend. Dobro smo začeli sezono. Super zadovoljen. Mater je dober klobuk. Ga vam za povrhenk imel? Tole je pa moj avto. Bogi, brez odbijača. Ja, tudi drugi dirki ga je malo nasrkal. Ampak, to so dirke. Pa je še ena dirka. Pod streho, zelo zadovoljni z začetkom sezone. Pa še vreme je zdržal, ker sem prej govoril, da nekaj kaže na dež. Prvi pa drugi sta bila pa spet brata Kramer iz Avstrije. Mater sta hitra. Drugač bi bil pa zdaj že počas cejt za kakšno zmago, da nam skozi drug pa tret. Ampak če bo šlo tako naprej, drugi pa tretji, bom zelo zadovoljen. Naslednjo dirko imamo pa 24. junija na dirkališču Gaj. Zdaj pa proti Sloveniji, proti domu. Tako da lepo se mejte, pa se vidimo. Ciao.